Nehmen wir mit Funktion f von xy. Dann Funktion x Quadrat y plus y 3 minus y. Za izračun lokalnih ekstremov ne rabimo sploh vedeti, kako zgleda, ampak da bomo imeli v mislih, kaj pravzaprav računamo. Bom tukaj dodal slikco. Prav to je zdaj slikca naše krivulje iz enega pogleda. Bom malo zmanjšal. Pa bom dodal še slikco iz drugega pogleda, da si malo bolj predstavljamo, kako ta zgleda. Tako, zdaj to je pa še slikca iz drugega pogleda. To je zdaj graf naše funkcije. Tako da nekje tole, tlele nekje bomo lokalni ekstrem zračunali. Tukaj pa nekje pričakujemo lokalni minimum, tukaj pa lokalni maksimum. Se pravi, ta lokalni minimum pa lokalni maksimum moramo nekako ugotoviti. Zdaj izgleda, da bosta en lokalni minimum pa en lokalni maksimum. No, pa dajmo računati. Se pravi, najprej moramo ugotoviti stacionarne točke. Se pravi, odvajamo po x-u, pa dobimo 2xy, pa odvajamo po y-u, pa dobimo x kvadrat plus 3y na kvadrat minus 1. In iz prvega pogoja imamo dva primera, se pravi, bodi si je x nič ali pa y nič, ker tukaj moramo enačiti z nič. No in če je x nič, potem iz enačbe 2, se pravi iz f po y-u, dobimo, da mora biti 3y kvadrat enako 1. Se pravi, 3y kvadrat je 1. Se pravi, imamo bodi si y koren od 1 tretjina ali pa koren od minus koren od 1 tretjina. No, iz tega ta drugega primera pa dobimo, da mora biti x kvadrat enako nič, se pravi nič enako x kvadrat minus 1, kar pomeni, da mora biti x 1 ali pa minus 1. Tako da stacionarne točke, dajmo našteti vse štiri primere, imamo nič koren 1 tretjina, potem nič minus koren 1 tretjina, no potem pa imamo še 1 nič in pa minus 1 nič. Zdaj pa rabimo vse štiri Hessejeve matrike. Pa dajmo zračunati kar vse druge odvode. Zdaj, drugi odvod po x-u je, če ta odvod po x-u še enkrat po x-u odvajamo, dobimo 2y. Zdaj, če x po y-u odvajamo, dobimo 2x. Zdaj pa še, če y dvakrat, se pravi, če odvod po y-u še enkrat odvajamo po y-u, dobimo pa 6y. Tako da Hessejeve matrike, bomo tukaj napisali Hessejeve matrike, v ustreznih točkah, se pravi, v prvem primeru dobimo 2y, to je 2 koren 1 tretjina, potem mešan odvod x po y, xy v točki nič korena tretjina je kar nič. Potem tukaj imamo pa 6y, se pravi 6 koren 1 tretjina. No, zdaj v tej ta drugi dobimo isto samo z minusi.
nov, ta tretji točki dobimo, se pravi 2y v točki 1 nič je nič, potem 6y v točki 1 nič je nič in pa 2x v točki 1 nič je 1, oziroma je 2. In podobno za minus 1 nič. Prav tle bo pa nič, nič, minus 2, minus 2. In moramo iti gledati determinante. In vidimo, aha, se pravi, to moramo zdaj križno pomnožiti. Diagonalo pa antidiagonalo, pa od diagonale odštet antidiagonalo. Tako da v prvem primeru dobimo 12 krat koren 3 na koren 1 tretjina na kvadrat je 12 krat 1 tretjina, pravi 4. Potem v drugem primeru dobimo isto, ker imamo sem dva minusa še na diagonali, ampak minusa se izločita, tako da spet dobimo 4. No, zdaj v tretjem in pa v četrtem primeru dobimo pa minus 4 obakrat, ker imamo nič krat nič, minus 2 krat 2. Oziroma minus 2 na kvadrat. Aha, se pravi, tukaj imamo, determinanta je pozitivna, d od nič 1 koren 3. Prav to je zdaj pozitivno. In pa tudi diagonalni vhod je pozitiven. Tako da in tudi fxx v nič 1 koren 3 je tudi pozitiven. To pa je, spravi, nič 1 s koren 3 je lokalni minimum. Zdaj ta druga, spet je determinanta v ta drugi točki, v točki nič minus 1 koren 3 je determinanta še vedno pozitivna, ampak drugi parcialni odvod po x-u je pa negativen. Minus 2, pravno, koren 3. Tako da to pa pomeni, da je točka nič minus 1 s koren 3 lokalni maksimum. Zdaj v teh preostalih dveh točkah je pa, sta pa determinanti, spravo v nič plus minus 1, sta determinanti pa negativni. No, to pa pomeni, da sta nič 1 in pa nič minus 1 sta sedli. Prav to pa nista lokalna ekstrema. Tako da, če pogledamo, kaj smo dobili, še enkrat na slikco, spravi, dobili smo nič, spravi, x je nič, y je koren 1 tretjina, spravi, koren od 1 tretjina, to je lokalni minimum. Potem nič pa minus koren od 1 tretjina je lokalni maksimum, spravi, tako si tlele mislimo. In pa točki nič minus 1. Pa nič, ena nič, pa minus ena nič, sta pa sedli.